gostje, spoštovani prapuščaki, spoštovane občanke in občani občine Kamnik. Obeležujemo največji praznik naše države, rojstvo samostojne, neodvisne in mednarodno priznane Republike Slovenije. Te besede ponavljamo vsako leto, zdijo se izpete, a vendar so temelj države. Kar je bilo priborjeno takrat, to ostaja še danes v naši zavesti in tega ne more nihče izbrisati, če bi še to tako rad storil. Ja, tudi takšni so, žal. Kdaj se je točno rodila naša država, se nismo popolnoma enotni. Nekateri pravijo, da leta 1991, drugi se vračajo celo do Karantanije. Moramo biti toliko korektni in priznati, da nobena stvar ne nastane čez noč. Vsaka ideja mora dozoreti na tak ali drugačen način. Pot do države je bila dolga več stoletij, generacije so se rojevale in umirale, ne da bi okusile, kako je imeti svojo državo. V prejšnjih obdobjih nismo le bdeli v vesolju, temveč smo bili v več državah, nekje daljši, drugi krajši čas. Tudi tiste države so bile takrat nekako naše. Letos mineva 100 let od začetka prve svetovne vojne, ki se je simbolično začela na Balkanu z atentatom. Vojna, ki naj bi se končala v nekaj mesecih, s hitro zasedbo Pariza in drugih prestolnic, kot je predvideval von Schlieffenov načrt, je postala vojna izčrpavanja, pozicijska, služila je zgolj preštevanju mrtvih in ranjenih. Načrt, ki ni nastal čez noč, priča o naklepnem dejanju zasedbe tujega ozemlja strani dveh cesarstev, nemškega in avstro-ugrskega, ki sta tvorila jedro tako imenovanih centralnih sil. Prva svetovna vojna je pospešila propad in razpad omenjenih dveh cesarstev, na vzhodu pa se je z oktobrsko revolucijo zaključila pot ruskega cesarstva. Kakorkoli kruta, krvava in neusmiljena vojna je vendarle prinesla na površje ljudi, kot je bil naš rojak Rudolf Maister, ki je sodeloval pri nastajanju prve, malo bolj naše države, kraljevine Slovencev, Hrvatov in Srbov, ki se je kmalo preimenovala v kraljevino Srbov, Hrvatov in Slovencev. Druga svetovna vojna je prinesla drugačen način bojevanja, terjala je veliko več civilnih žrtev, predvsem pa je razdvojila slovenski narod do te mere, da še po 70-ih letih ne znamo najti umiritve odnosov. Postavljanje spomenikov, ki so dovolj veliki, da zakrijejo druge, izobešanje velikih zastav, ki niso zastave Republike Slovenije, ali njih zloraba, ne prispevajo k temu, da bi se sprta slovenska brata objela in odvrgla spone sovraštva, za katerega niti ne vesta več, kje se je začelo. V Normandiji sta se objela nekdanja sovražnika, mi pa govorimo isti jezik, pa tega ne znamo narediti. Vlečemo naprej zamere iz preteklosti, namesto da bi gledali v prihodnost. V Kamniški Bistrici je bila v soboto spominska slovesnost za umrle v izvensodnih pobojih, kajti vsak ima pravico do groba in dostojnega pokopa, saj poboji niso bili narodu v čast. A vse to ne odvezuje krivde tistih, ki so zavestno sodelovali z okupatorjem in ovajali domače ljudi včasih iz čisto osebnih razlogov. Izdajstvo sodi v deveti krog Dantejevega pekla, ne na velike spomenike. Mnogim ni v interesu, da se ta vzorec pretrga, ker potem ni več goriva za pogon obtožb, žalitev in preusmerjanje pozornosti z drugih za 21. stoletje pomembnejših tem. Zakaj vse to govorim? Zato, ker se vrenja, ki so pripeljala do samostojnosti, niso zgodila čez noč, temveč skozi različna zgodovinska obdobja, ko so generacije in generacije prelivale kri, da smo lahko leta 1991 končno razglasili svojo državo. Ne domišljajmo si, da smo s tem zavedno rešeni, kajti že dolgo velja rek, da se zgodovina ponavlja. 100 let po začetku prve svetovne vojne nismo nič varnejši, čeprav se nam tako zdi. Mednarodna skupnost ni sposobna odreagirati v kriznih trenutkih. Kjerkoli se vmeša, povsod pusti razdejanje. Namesto, da bi požare preprečevala, jih zaneti, nato pa toliko časa, oprostite izrazu, gotovili,
da smo čez noč priča rekam beguncev. Žalostni so prizori umirajočih otrok, ki jih matere lahko zgolj gledajo, saj jim nimajo s čim olajšati trpljenja. V spominu mi ostaja podoba sirskega dečka, ki je tik pred smrtjo rekel, da bodo njegovi morilci prišli v pekel. Mednarodna skupnost pa poseda po konferencah in čaka, se treplja po ramenih in si misli svoje. Spomnimo se, tudi mi smo bili na tem in trepetali, kaj bodo rekli mednarodni strici, živeči v popolnoma drugih dimenzijah, brez stika z realnostjo. Slovenci smo preživeli zato, ker smo bili pripravljeni na boj za svoj narod, za svoje ideale. Nikoli nismo napadali drugih, jim kratili pravice živeti, kot si želijo. Naša himna je miroljubna, prežeta z upanjem in svobodo in tak je naš narod. Zdi se le, da smo trenutno te vrednote zamrznili. Kdo ve zakaj? Naši predniki so pustili vse, kar so imeli in šli v negotovost, v boj brez znanega izida. Tudi, ali pa zlasti, leta 1991 uspeh ni bil zagotovljen. Leto 2014 je leto mnogih volitev. Temeljna težnja vseh narodov, ki so ječali v diktaturah, so bile svobodne in poštene volitve. Pravica odločati. Ne z orožjem, temveč svinčnikom na volilnem lističu. To je temelj vsake demokracije, nekaj najsvetejšega, kar država ima. Danes smo v absurdni situaciji, ko se tej pravici odrekamo in si mislimo svoje. A to ni prav, saj gre iz tega sklepati, da je bila vsa kri našega naroda prelita za manj in si želimo, da drugi odločajo namesto nas. Kaj je lažje? Iti v nedeljo na volitve ali biti v uniformi in se bojevati v težkih razmerah? Mislim, da je odgovor jasen. Demokracija in svoboda govora sta vrednoti, ki terjata tudi nekaj angažiranosti. Ne izključujeta spoštovanja ljudi, inštitucij in ne nazadnje države. Svoboda govora ne pomeni, da lahko žalimo vse vpred, se nekulturno izražamo, diskreditiramo dobre pobude, zavajamo in manipuliramo. To ni demokracija, to je nekultura. Prava demokracija terja argumente, zdravo mero duhovitosti in širino duha, kajti ljudstvo mora vedeti, o čem odloča. Slovenija je preživela doslej, tudi v bodoče bo. A ne morimo bodočih generacij s sovraštvom iz preteklosti. Poučimo jih o dobrih in slabih stvarih, pot življenja pa naj se utirajo sami. Proti apatiji se lahko borimo edino z uspešnim gospodarstvom, socialnim čutom do šibkejših in pogumom premikati stvari na bolje, včasih tudi z glavo skozi zid. Slovenija na mnoga zdravo pametjo prežeta leta. Hvala.